Zgodovinsko gledano je bil november navadno žarišče nekaterih izmed največjih izidov vsako leto in prihajajoča pošiljka v 2019 dokazuje, da je temu še vedno tako. Po rodovitni jeseni imamo na sporedu par zanimivih iger velikih razvojnih studijov, zato bomo kot vedno tudi tokrat šli skozi vse večje igre, ki bodo luč dneva ugledale v novembru. Releasi, izid na drugih platformah ter podobne nezanimive zadevščine nas vsaj tu ne zanima, to se bomo fokusirali zgolj na nove naslove, samo tak za zanimivost, nas pa čakata tudi PC verzija Red Dead Redemption 2 ter Age of Empires 2 Definitive Edition. Da pa hitro miš pod roke, rezolucijo na max, tu so naše najbolj pričakovane igre v novembru 2019. Prva igra, ki nas čaka v listopadu, pa zadovoljila predvsem strategije z zvišenim materinskim instinktom. Frontier Development so v preteklosti z igro Planet Coaster pokazali, da so povsem sposobni ustvariti odlično managementsko strategijo, vredno naziva ene najboljših simulacij zabaviščnega parka. A to ni zadostovalo, saj so kmalo zatem prebrodili mejo v vode DNK manipulacije z izdajo precej dobro sprejetega Jurassic World Evolution, kjer smo lahko skrbeli za raznovrstne prehistorične plazilce. A zdaj nameravajo nadaljevati pot v živalskih vodah, saj v novembru izide nova, baje najboljša simulacija živalskega vrta do zdaj z imenom Planet Zoo in omogočala nam bo presenečenje, da bomo skrbeli za lasten živalski vrt. Vsaka žival bo imela lastno osebnost in posebne animacije, grafična podoba in realistično obnašanje pa naj bi poskrbeli za ultimativno imerzijo v skrbi za lasten skupek raznovrstnih živalskih vrst. Managementski strategiji, fajn vam bo, pa tudi čakati ne bo več potrebno ravno dolgo, saj Planet Zoo izide 5. novembra, seveda zgolj na osebnih računalnikih. Očitno bomo ostali kar na živalih, čeprav verjetno ne na način, katerega imaš trenutno v mislih. Interaktivni filmi so v zadnjih letih doživeli pravcat razcvet in tokrat so nam nekaj prav posebnega pripravili veterani razvojnega studija Pendulo Studios, ki so iz rokava potegnili že kopico dobro sprejetih žanrskih naslovov. V čevljih Johna Blacksada se bomo tokrat podali v samo srce koruptiranega mesta New York. Kot zasebni detektiv z lakoto po odmevnejšem primeru ter mišmi, ti bo v naročje padel primer okoli lastnika boksarskega kluba, kar bo privedlo do cele kopice zanimivih domino efektov in besednih ter fizičnih konfliktov. Na prvi pogled igra še najbolj spominja na kombinacijo med The Wolf Among Us ter Zootopia z bolje izdelano grafično podobo in stilskim obravnavanjem, ki se bo osredotočalo na dinamiko med raznimi počlovečenimi živalmi. Kakorkoli, kriminalk, ne, nikoli ni dovolj, igra Blacksad Under the Skin pa bo izšla 5. novembra na PC, PlayStation 4, Xbox One in Nintendo Switch, mi pa držimo pesti, da ji bo uspelo postaviti nove menike v franšizi interaktivnih avantur. Ma itak, EA se drži tirnic izdajanja po glavi Need for Speed franšize na 2 leti in v začetku novembra nas čaka nov pripadnik serije s podnaslovom Heat. Ja, vroče bo, saj naj ne bi šlo zgolj za tipično dirkačino. Need for Speed Heat bo namreč seboval cikl dneva in noči in s tem tudi različne preizkušnje in aktivnosti. Po dnevi bomo lahko sodelovali na različnih legitimnih dirkah za nekaj cvenka v denarnici, ko pa bo padel mrak, pa bo šlo za res, saj se bomo lahko udejstvovali v nelegalnih uličnih dirkah in si s tem dvigali sloves laboritneža. Tako po dnevi kot tudi po noči nam bo vedno za ovratnik dihala policija, ki je postala stalnica hitrostne odvisnosti. V igri bi naj našli 127 avtomobilov 33 znam, skupno s Ferrarijem, ki je bil odsoten v prejšnjem Need for Speed Payback zaradi težav z licenciranjem. In čeprav smo ponovno dobili za EA že standardno obljubo mikrotransakcij in DLC-ov, pa bi naj zmogljivosti nadgradnje zdaj bile dosegljive preko zmagovanja dirk in nabiranja slovesa in ne več preko naključnih kartic. Sicer moram ja reči, da dirkanje ne izgleda ravno slabo, a nisem se mogel znebiti občutka, da vsi avti v napovednikih izgledajo nekako plavajoče, kot da niso dobro oprijeti na cesto, vozni model pa povsem nepresenetljivo izgleda zelo arkadno. Ampak je mogoče možno, da je ponovno prišel čas, da se Need for Speed vrne na pota slave, no ugotovili bomo kar kmalu in sicer 8. novembra na PC, PlayStation 4 in Xbox One. Don't worry.
Verjetno Death Stranding oziroma Norman Reedus in odštekan Fides ne rabi posebne nikakršne predstavitve, a kljub prepoznavnosti in hitro približajočim se izidu, še vedno nihče nima pojma, kaj za vraga se Hideo Kojima sploh gre. Šlo bo za njegov prvenec po kontroverzni odcepitvi od Konamija in Metal Gear Solid franšize, a s v rokavu pa bo zagotovo Norman Reedus s stažom ultimativnega zombi ubijalca iz serije Živih mrtvecov, ki bi ga naj v igralnem udejstvovanju sicer že ugledali v Silent Hills, a očitno temu ni bilo usojeno. Od Hideo Kojime lahko nedvomno pričakujemo določene stvari, kot so odštekana zgodba, dolge cinematične sekvence, velik svet in, če bo uspel doseči svoje, popad dni trajajoči šefovski spopadi. Po njegovih besedah pa naj ne bi šlo za prvoosebno streljanko, niti za tiholaznico in niti za akcijsko avanturo. Koncept je opisal kot socialno-akcijski eksperiment, kar pa nam po vulgarno povedano, da za en klinče v fižol informacij. Vse skupaj je vsekakor eden najbolj odštekanih konceptov letošnjega leta in že to je eden izmed razlogov, zakaj se Death Strandinga veseli toliko ljudi. Ta igralni fitness pa bomo lahko naokoli prenašali že čez dober teden, natančneje 8. novembra, zaenkrat ekskluzivno na PlayStation 4, naslednje leto pa tudi na PC. Ne misliti, da smo pozabili tudi na ljubitelje prenosnih konzol. Pokémon je že zdavnaj pridobil status legendarne franšize, a kljub precejšnji starosti jim še vedno ne zmanjkuje idej za nove generacije srčkanih žverc in z njimi povezanih iger, poimenovanih po dragocenih kamnih in srednjeveških orožij. Nima veze, naslednji na Nintendo tovi listi žverčastih novodobnikov se Pokémon Meč in Ščit. Povsem prenovljen stil bo na Nintendo Switch pripeljal marsikaterega starega in novega oboževalca, a igri se bosta še zmerom lastili vse lastnosti starejših iger, seveda z izboljšano grafično podobo in bolj odprtim svetom. Telovadnice bo razdeljene na manjše in večje lige, tako da boš mogel najprej premagati 9 vodij manjših lig, preden se boš lahko spopadil z mojstri večjih lig. Razvijalec se je za to idejo odločil zato, ker bodo telovadnice v drugačni obliki na voljo preko celotne Galar regije, 18 telovadnic pa je dovolj za urjenje vsake vrste Pokemonov. Drugih novosti je precej, sebine pa bo dovolj, da bodo mobilni konzolni gameri imeli nekaj za početi skozi celo zimo. Pokemon Sword and Shield tako izideta 15. novembra, če še niste pokapirali, ekskluzivno na Nintendo Switch, lastniki 3DS konzol pa bodo ostali praznih rok. Dolgo smo mogli čakati na novo štorijalno Star Wars igro, ki ne bo zasnovana na večigranskih vodah. Tokrat vsi upi ležijo v rokah studija Respawn Entertainment, ki v novembru prihaja na oder z novo Star Wars igro, imenovano Star Wars Jedi Fallen Order. Zgodba se bo dogajala pod godki filma Star Wars Episode 3 Revenge of the Sith, v času, kjer Imperij neusmiljeno lovi jediske mojstre. V tretjeosebnem nadzoru bomo igrali kot posebno lik padavan Cole Kestis, ki bo na hrbtu prenašal tudi ljubkega robotka. Seveda bi vsi izgubili živce, če ne bi dobili priložnosti uporabljati svetlobne meče ter jih povrhu začiniti z močmi sile. Tako bomo lahko upočasnjevali čas ter zamrzevali nasprotnike in nasploh ustvarjali zanimive bojevalne kombinacije. Čakajo nas tudi ploščadniški izzivi, močna štorijalna pripoved ter akcijsko bojevanje in čeprav bo očitno izkušnja močno linearna, izgleda zelo zadovoljivo, kot neka kombinacija iger God of War, Assassin's Creed ter The Force Unleashed. Bo torej novi Star Wars uspel prekiniti trend poprečnih Star Wars iger in filmov? No, naj bo sila z nami 15. novembra, ko Fallen Order izide na platformah PC, PlayStation 4 in Xbox One. Pri razvojnem studiju Teon imajo v glavi kar nekaj masla. Naposled so zraven precejšnje količine shovelwarea in parih poprečnih ter nadpoprečnih naslovov odgovorni tudi za polom z imenom Rainbow The Video Game. Ampak še vedno nekako uspejo dobivati pod roke pogodbe za igralne pa ustvaritve znanih filmskih franšiz, naslednja žrtev pa je postal Terminator. You movie license, give it to me, now! Ja, zagotovo gre za znan termin, ki ga v veliki večini povezujemo ravno s Schwarzem in, naj smo pošteni, bolje, da za Resistance ne gojimo kaj preveč visokega upanja in se raje pustimo presnetiti. Tokrat ne bo govora o vrnitvi iz preteklosti, saj se zgodba v Resistance odvija v postapokaliptičnem Los Angelesu v letu 2028. Na nek način gre za predzgodbo in kot nepomembnejš Jacob Rivers bomo bojevali bitko proti Skynetovim klavniškim mašinerijem. Bomo končno dočakali filma vredno igro, no, zavesa bo padla 15. novembra na PC, PlayStation 4 in Xbox One.
Shenmue 3 je zagotovo eden najbolj uspešnih Kickstarter projektov. Od leta 2015 so iz žepov privržencev izvlekli kar 7,1 milijona zelencev, vse zato, da bi ti le končno gledali nadaljevanje, to pa so obljube s tem ključem vsem privržencem razbili z objavo ekskluzivnosti na zakanjalniku Epic v eni najkontroverznejših potez tega leta. Podatek o visokih pričakovanjih o nasledniku niti ne preseneča, da poslednje bo šlo za nadaljevanje zgodbe ene izmed azijskih kultnih serij, ki je prvo igro ogledala že leta 1999, dve leti kasneje pa je sledilo nadaljevanje z imenom Shenmue 2. Prvenec je kar nekaj časa veljal za najdražjo igro vseh časov, saj so za njen razvoj in marketing porabili kar 47 milijonov, za tiste čase popolnoma absurden znesek. No, v tretjem poizkusu se v tej pretepaški avanturi preleviš v mladega japonskega bojevnika Ryu Kazukija, ki se poda na potovanje na Kitajsko. To seveda ne stori brez razloga, ampak želi raziskati umor svojega očeta. Ker smo na nadaljevanje čakali kar 18 let, se najbrž ne bo prehudo prebiti čez preostalih 19 dni, po katerih bomo igro končno lahko preizkusili na PC ter PlayStation 4. Vsem nogometnim analitikom franšize Football Manager ni potrebno dodatno predstavljati. V zadnjih letih je postal stalnica virtualnih igrišč, v kateri najbolj zagreti igralci poprimejo za vajeti nogometnega kluba. Praviš, da je to preprosto? Dejansko je Football Manager najboljša simulacijska serija na svetu. Čeprav neznanec meni, da je odigranje tekme preprosto in nagonsko, se v zadju skriva ubilica sivih las trenerjev. Spet bo potrebno poskrbeti za vse od nakupov do skautiranja igralcev, pripravo taktike, treningov in prerekanje z lastniki kluba. Letošnje novosti pa bodo vključevali kar nekaj zanimivih funkcij, kot so dolgoročne vizije klubov, center za razvoj, boljše njuškotiranje, nadgradnje grafike, izboljšano obnašanje igralcev na zelenicah, zraven tega pa še obilico manjših novosti. Vse to in še več po navoljo 19. novembra na PC ter mobilnih platformah iOS in Android. In za konec še nekaj bolj akcijsko naravnanega. Ostro oko in mirna roka plačanega morilca boste ponovno plenili sibirijske planjave v tokratnem Sniper Ghost Warrior Contracts. Serija se bo nekoliko odmaknila od svojih korenin pobijanja Vietnamcev, Korejcev, Sovjetov in nacistov in te bo klicala za plačanega morilca. Hladen temperament in mirna ročica boste ob kančku potrpežljivosti tudi tokrat tvoja največja vrlina. Pozor, za nagrado se ne boš potegoval sam, nasproti ti bo stala kupica snajperskih rivalov, ki bodo želeli ugnobiti tebe in tvojo tarčo. Pa jim bo uspelo? Vraga da ne! Strel skozi glavo in boš namenil 22. novembra na PC, PlayStation 4 in Xbox One. Ja, s tem pa se naša lista tudi končuje. Nismo omenili nekaterih drugih visoko pričakovanih izidov, kot sta Red Dead Redemption 2 in Age of Empires 2 Definitive Edition, saj smo se, kot že na začetku omenjeno, fokusirali na nove izide. November bo zagotovo pester čas, tako da se, tovariši, vidimo na večjegrajskih bojiščih, do takrat pa lep pozdrav!